Poslušate podcast Ustvarimo boljši svet. Prisluhnite zgodbam posameznikov, ki verjamejo, da le sanjati o boljšem svetu ni dovolj. Podcast omogoča Lidl Slovenija. Tretja sezona podcasta Ustvarimo boljši svet je pred nami in bo nekaj prav posebnega. Zakaj? Zaradi tega, ker sva voditeljici kar dve. Moje ime je Tina Cipot, sem vodja korporativnega komuniciranja v Lidlu Slovenija in tista, ki si želim, da bi bil ta svet res boljši in istočasno vem, da ne bo boljši, če tega ne bomo sami začeli delati. In na moji drugi strani, na drugem mikrofonu, je Urška Hac, ki se bo kar sama predstavila. Živjo, moje ime je Urška Hac, sem del Lidlove vitalnice, sem mamica, sem športnica in predvsem sem nekdo, ki zelo skrbi za to, da živimo boljši svet s tem, da smo mi boljši. No in to je tudi zelena nit, ne rdeča, naše nove sezone. Oblikovali bova podcast, ki bo podporo družinam. Namreč, boljši svet se začne pri nas in začne se v osnovni celici in to je naša družina. Pri oblikovanju nekega bolj zdravega življenjskega sloga smo odgovorni predvsem starši, moramo povedati, kako se tega lotevati, na kakšen način se povezvati z vsemi družinskimi člani, tako otroci kot morda tudi starejšimi člani, ker v Sloveniji vemo, da je razširjenih družin kar veliko. Kako delovati kot družina, da smo vsi zadovoljni, povezani, da prebrodimo take in drugačne krizne situacije, ki so, dajmo se priznati, v družini pravzaprav nekaj povsem normalnega in seveda na kakšen način oblikovati naš življenjski slog tako, da nam to omogoča recimo čim več nekega zdravega načina življenja, prehranjevanja in tako naprej. In ker jaz pač o tem kaj dosti ne vem, moram podsukati nekoga, ki kaj o tem ve in to je moja Urška, ki bo moja, bom rekla, bolj strokovna sogovornica. Jaz smo pa tista, ki bom postavljala veliko vprašanj čisto na osebni ravni. Danes bova mi dve malo naredila en tak toboganček, na katerem se zapeljeva v ta najin podcast. Kaj te pravzaprav najbolj veseli pri tej novi sezoni? Najbolj me veseli, ker že zdaj vem, da bomo delile informacije ali pa mogoče neke izkušnje iz prakse in na ta način približali ljudem ta način življenja, ki sploh ni kompliciran, ampak je mogoče sam nepoznan. Delile bova ogromno enih idej, imele bova super goste. Tudi midve se bova v končni fazi imele priliko od njih ogromno naučiti. Res je. In v bistvu veselim se pa tega, ker bomo res fokusirali se na družino, na primarno celico, v kateri mora ta harmoničnost steči, da potem nekak steče tudi na vseh drugih koncih. No. Pravzaprav steči mora že v nas samih, a ne? Zato, da smo lahko gradimo neko pozitivno okolje, družinsko okolje, je pomembno, da tudi sami pri sebi odrasli, predvsem seveda začnemo. A ne? In potem iz tega črpamo tudi energijo za gradnjo, potem nekih morda celo za nove spremembe, nove odločitve, ki jih znotraj družinskega kroga sprejemamo. Ampak greva malo nazaj, kot osebna trenerka, imaš kar nekaj strank, ali ti opažaš recimo, da je v zadnjih letih ta želja po bolj uravnoteženem življenju postala realnost? Ja in ne. Jaz imam, če pogledam za nazaj, tako, ne vem, se mi zdi, da se v zadnjih 5 letih zgodil en tak rollercoaster vsega možnega. Šli smo skozi to pandemijo, bili smo zaprti, malo spremembe vrednot, malo spremembe fokusa. Ok, zdaj nam kar naenkrat nam ni bilo več do materialnih stvari, nam ni bilo do nekih statusnih simbolov, pa smo se družili doma, pa nekateri se tudi zelo niso, a ne, so ugotovili, da niso za skup. Hočem reči, da je bilo ogromno enih ekstremov, ki so se dogajali v zadnjih letih in malo sem takrat razmišljala, se spomne mene 3 leta nazaj, olej, bomo pa prefokusirali, bomo pa videli, da v bistvu se lahko vrednote spremenijo, da ni samo več je več, a ne, ampak da je ta manj je več prišel v ospredje, ker smo bili hitreje zadovoljni z manj.
Ampak se mi zdi, da zdaj v zadnjem obdobju pa to skus manj drži, no? Da se kar hiter spet vračamo nazaj na tist mindset, ki smo ga imeli prej. Spet nas je posrkala služba, posrkale obveznosti. In vidim, da je spet ta izziv najdeti čas zase in skrbeti zase. In je veliko lažje se v bistvu prepustiti nekemu toku enih stvari, ki mogoče dolgoročno spet niso najbolj zdržne. Veliko je govora o tem, da so naši otroci, da smo sami mnogo preveč za računalniki, da so spletna orodja za sestanke sicer dala možnost hitrega in bolj učinkovitega povezovanja od koderkoli, a je to lahko tudi velika past. Urška pravi, da je najboljše, da po napornem dnevu presekamo, tako da delamo nekaj, kar je povsem drugačno od tistega, kar smo počeli v službi. Recimo gremo ven. Mislim, jaz bom zdaj to gibanje promovirala do konca, ne? Zato ker res verjamem, da je to ena taka pika v dnevu, ki lahko preseka tist prejšen mindset, ki si ga imel, ki si bil v bistvu čist zaposlen. Delu si stvari, ki jih imaš v resnici rad, se to, da imaš rad svojo službo, je res nekaj najboljšega. Ne? Tudi to te bo dlje časa pri tej službi držal. Ampak potem je treba pa nek presekati. Doma ni službe, doma je čist druga tema, doma je čist druga glava, doma mora biti čist druga energija. Ampak, ok, če že gremo nazaj, ne? Ogromno so ljudi, ki svojo službo že v štartu niso zadovoljni. In tukaj jaz mislim, da je prevzemanje odgovornosti do tega, da počneš, da delaš, da svojo energijo, da svoj čas nameneš nečemu, kar te usrečuje, da je to ful pomembno. Zato, ker boš s tem, mislim, eno je to, da vlagaš svoj čas, vlagaš svoje življenje, ben ti tega ne bo vrnil nikoli. Drugo je pa, da boš posledično tudi doma drugačen. Ne? Sicer boš pa skozi iskal neke filerje, neke ventile, mogoče tudi na ne najbolj podporen način, ki lahko za sabo potegnejo cel krok, ne? Tudi družino in v bistvu vse ostalo. Se pravi, prvo začeti pri sebi, da delaš, da vlagaš energijo, s čimer se preživljaš v neki, kar te usrečuje, oziroma kjer se čuteš nekak vrednega, kjer se čuteš, da nekak pomagaš nečemu ali pa pač nek, ali sebi ali kakorkoli. Potem pa, kaj z doma, pa vedeti, da drugi družinski člani nimajo veze s tema, ne? Njih ne zanimajo te stvari največkrat razen, če so družinske firme, pa tudi pri družinskih firmah se je treba tudi presekati nekaj. Ne? In to, da greš nekaj početi, ki nima popolnoma nobene veze s tem, je v bistvu prva stvar, ki jo narediš, glih zaradi tega, da tudi ti lažje presekaš. In ja, pač ne vem, seveda jeti na sprehod, jeti s kuškom ven, jeti, ne vem, mi gremo račke gledati ali karkoli pač početi, kar te prefokusira v neki druzga. Ne? Če imaš mehne otroke, je to še toliko lažje, jaz tako mislim, zaradi tega, ker se spustiš v njihov svet. Njihov svet je tako drugačen, da ko tam sedim pa ko vidim, koliko je fasciniran nad enim letalom pa avtobusom, ko gremim, mislim, meni je to tako fascinanten, da avtomatično presekam. Ne moram takrat razmišljati več o tem, kaj je bilo dve uri nazaj. Ne? In prsilce, ne? Se je to v bistvu stvar samo kontrole, samo discipline, tudi na nek način, ampak imaš toliko od tega, da se definitivno splača. Ampak če recimo je slabo vreme, greš te tudi ven? Ma ne, se so aktivnosti, ki jih lahko počneš tudi notar, sej, ne vem, pa gremo, lahko greš v kak bazen, lahko greš v plezališče, greš v knjižnico, odpreš kako knjigo otroško, se dobiš pri sorodnikih, ki imaš bratrance, sestrične, a ne, krepiš te vezi, v bistvu jaz tudi imam zelo rada to širšo družino, da se ohranjajo te kontakti in mi recimo kot družina, nas je težko dobiti na kake piknike, če je lep vreme, ker smo zelo, zelo radi na teh dogodivščinah nekam hodimo in pol, kaj daš, je to idealen timing, da greš obiskati familijo, a ne? In se greš družati in greš spiti tisto kavo in te ne potegne toliko ven. A ne? Ampak recimo, kaj meniš, da so tiste omejitve, oziroma, ne smo rekli, kakšne izgovore si pravzaprav pišemo ljudje v glavi, da se ne aktiviramo toliko. No? Oziroma, kaj se zgodi, kakšen klik se zgodi, to verjetno poznaš iz zgodb svojih strank, kakšen klik se zgodi, ko dejansko se pa vseeno odločiš, da boš ta del spremenil in boš si privoščil. Ne vem, jaz recimo zelo rada po službi si vzamem čas in grem vsaj za 15-20 minut, tudi če dežuje, sem si pa pač škornje nabavila in grem s psom v bistvu na sprehod. Je mlad pes, rabi gibanje, rabi
v bistvu, da se malo znori in krati se prezračiš se, dobesedno prezračiš se kot rjuhe na vetru se prezračiš. In prideš drugačen domov, ne? Sej tudi, mislim, da je bil en teden nazaj, kam je men moj Luka rekel, da je pet laufata, ne? Točno zato, ker pač si prej v nekem filmu, zuni dež, še slab vreme, ti v bistvu še to teži vse skup. In v tistem, ki je rekel, da je pet laufat, se bo pozmenila, ne? Sem se najprej počutila, a res, toliko sem težka, ne? Ampak ja, dejansko, res sem toliko težka, ker pač noseš ogromno ene težine in vsega tistega, kar počneš in kako razmišljaš in okrog sebe, kar narediš eno tako čudno auro vsega in ti pol ti gre vse narobe, na konc že stvari padajo po tleh, ne? Tako si čist adio. In pol, ko vidiš, da dejansko lahko s pol ure enega gibanja nekje zuni, ko dežuje, ko ti daš padati ja na kapo ali pa na kapuco, ko vidiš, da v bistvu ti to toliko korist. Dan obrne iz črnega na belo v 30 minutah. In če to dvakrat, trikrat doživiš, se tudi meni ni, a ne? Jaz sem tudi lena, pa sem utrujena, pa sem slabo spala ali pa maks ni spal ali pa tako. Ampak ta stvar naredi tako razliko in ker se tega zavedam, jo spelam. A enkrat pred časom si mi rekla, da ljudje pozabljamo na zdravilno moč hoje. Ja, hoja je najbolj zdrava oblika gibanja. Gre v bistvu za vzdržljivostno vadbo, se pravi ti sočasno s hojo, če je zadosti intenzivna. Ampak to ne govoriva o hitri hoji, govoriva to, da si rahlo zadihan. Je to v bistvu vzdržljivostna vadba, pri čemer ti krepiš srčno-žilni sistem, se pucajo pljuča, se še vedno sproščajo te hormoni, ali pa nevrotransmiteri, ki v možganih puščajo neka pozitivna sporočila. Obenem pa ni toliko intenzivna ali pa zahtevna, da bi dvigovala stresni hormon kortizol in te v bistvu hrani z energijo. Medtem, ko tek, kolo, če sta intenzivna, dalj časa trajajoča, sta v bistvu isto stres za telo. Pozitiven stres, ampak stres. In hoja in to gibanje, kjer si dovoliš, da v bistvu se gre res roke naprej, nazaj, da se v bistvu to gibanje v bokih dobiš noter, podmaže sklepe, te nahrani, tudi tako telo dobi tist kisik, tja, ki ga drugač ne bi. In v današnjem svetu, ko toliko sedimo, je hoja v bistvu edina stvar še, ki nam lahko res pomaga. Pa pravzaprav vseeno, kam gremo hoditi? Čisto vseeno, ne rabaš je tu klanc. V bistvu sploh ni treba, če nimaš želje, je tu klanc. Sam pet po ravnem za pol ure, 45 minut. Se obstajajo neke smernice, koliko je treba na tedenski ravni telo, ne vem, razgibati. Ampak povprečna populacija, vemo, da ne obstaja in zato tudi te smernice, ki držijo za povprečno populacijo, je težko aplicirati v resnica. Ne? Moraš zase vedeti. Se pravi, ali greš zjutraj, ogromno ljudi, ogromno mojih strank imajo radi to, da res zgodi zjutraj naredijo to gibanje, ta del zase in potem v bistvu začnejo dan po tem treningu, po tem gibanju. Kakor iz točke nača, ne? Se pravi, to sem naredil zdaj, to je odklukan, task narejen, a ne? Zdaj gremo pa dalje, kada nač ni, ampak vem vse noter, da sem pa naredil ti zase, kar je treba in mi v bistvu čisto vse, kaj se v dnevo pol zgodi, jaz sem to poštimana, ne? In se mi zdi, da res tudi ta način, ne? Da si tiste zadeve, ki veš, da so nujne, ki se ti kdaj najbolj ne da jih počet, da si jih daš na prvo mest, tako jih narediš. Živa žaba pa te stvari, a ne? To in potem greš dalje, a ne? Točen to. Ja. In na ta način, v bistvu, to je neko krepitev neke discipline in tudi mogoče, da naveževa na družine, otroci vse vidijo. Čisto vse vidijo, čisto vse vejo. Že tako mejhni. Res vse vidijo. Vidijo, kdaj mi primemo telefon, vidijo, kdaj smo nervozni, vidijo, kako smo. Mislim, jaz vidim pri svojemu še ne čist dvoletniku, kako preverja s pogledom, a sem zdaj tako malo povzdigena glas, ko se hecam, a sem res malo slabe vole. Čekira, a ne? In točno se tudi on obnaša tako, ko se jaz, pa začne stvari potleh metati, ko sem jaz malo slabe vole. So dejansko naši podaljški, a ne? In kako jih zaktivirati, tako da zaktiviramo sebe, itak ponavljajo, a ne? Itak jim s tem približaš te stvari. Ker želimo z novo sezono podcasta Ustvarimo boljši svet, predvsem spreminjati, delati premike v posameznikih in družinah, se je seveda potrebno dotakniti tiste čudežne besede – motivacija. Pravijo, da če si nekaj želiš, pa nimaš motivacije, da bi v to smer delal, želja ni dovolj velika.
Sama menim, da je zelo velik in pomemben del, kako ostati motiviran, predvsem to, da si razdeliš pot, ki jo želiš obrati na majhne, izvedljive korake. Takrat, ko nam res manjka motivacije, ko res rabimo neki, ne vem, je fajn, da si postavimo neke cilje, a ne? Danes so še vedno cilji doskrat vezani, nam reka, na estetiko. Mogoče je tudi ta izguba teže povezana z estetiko, malo tudi že s tem zdravjem, malo tudi vidimo, da si lahko še suh ali pa še preveč suh, pa če ti hormoni ne štimajo, a ne, boš tudi v bistvu rabo gibanje pa zdravo hrano, da to naglihaš. Nekak to počutje, a ne. Se pravi, cilji so lahko vezani na to. Lahko ti je pa cilj zgolj to, da v bistvu motiviraš otroka oziroma želiš za svojega otroka, da bi izrastel v nek normalen svet naprej, da bi mu bile te stvari nekak privzgojene. Ok, nekaj je prirojeno, ampak otroc v vrtcih tudi vidim, se ogromen gibajo. Se otrok je narejen, se človek je narejen za gibanje v končni fasa, ne? Se, če se ne gibamo, zbolimo. In če imaš za cilj to, da to hraniš pri otroku, pa se mogoče lahko na ta način tudi motiviraš, da se pa zmeniš s familijo, z prijatelji, da greš nekam, a ne? Da položiš še neko odgovornost na ta del in potem itak se boš držal, ker nočeš onega človeka tam pusti čakati, a ne? Tako da mogoče je, da si postavimo različne cilje, ali je, se pravi, gibanje zaradi hujšanja, gibanje zaradi polaganja nekih vrednot, ali pa zgolj druženje namesto ob kavi v šoping centru, gremo nekam ven, kjer lahko pač se, ne vem, gremo na Rožnik hoditi, pa na vrh imamo štrudel miške, karkoli je na Rožniku, a ne? To si zelo dobro omenila, ne? V bistvu dejansko otroci ne bodo razumeli, da se gibamo zato, ker moramo biti bolj zdravi. Ali pa ne bojo razumeli, da je gibanje zelo pomembna stvar, ne vem, nekega družinskega vsakdana in tako naprej. Pravi, njihov cilj gotovo ni gibanje kot tako. In narediti v bistvu vse to na zabavno je predvsem to, če se spomne, ker je bil moj sin še mejhen, mi smo imeli pustolovščine in pač nismo hodili v hrib, ker pač jaz ne maram hoditi v hribe, ampak recimo smo pošli na neke sprehode, na daljše sprehode, tudi recimo na pohod. Jurčičev je šel, mislim, da je bil star 9 let, 8-9 let. Se pravi, smo hodili z nekim namenom, z nekom nalogo, nekim izzivom, ki smo si ga zadali, oziroma neko postolovščino šli smo odkrivati določene, ne vem, kje se, ki škrati skrivajo tam okrog našega gozda, ali pa, ne vem, šli smo pogledati, če potok že se zbudil spomladi in ker pač je ne bil po zimi, seveda takrat še zaledenev, a ne, in tako naprej. Kratka, iskali smo vedno nekaj, bom rekla, zabavne namene, zakaj smo se šli gibati in v naravo in tako naprej. Kako pa ti to delaš pri Maksu? Na kakšen način pa recimo ti to gradiš pri njemu? To neko, na zadnje, to je radovednost, ki otroci vsi imajo. Yeah. In bojo šli seveda tudi na vrh hriba, če gor štrudl ali pa je tam zvonček, ki ga lahko pozvonijo ali pa kaj takega. Ja, itak se je v bistvu, pri nas je pa ta situacija trenutno, tudi ne moramo v hribe zares. Oziroma lahko se gor pripeljamo z avtom na neko planino, pa mora biti pa gor kravice, pa pač nek varen travnik, pa tam gledamo ptičke. Ker kaj je pri nas, Maks bo zdaj 2 leti in on bi vse sam. Mhm. Kar pa pomeni, da je to zelo počasi, zelo nakratko. Ne vem, bom dala konkreten primer, bili smo glihkar na dopustu na Madeiri, to je, bomo rekli, hiking paradise, ne? Tam so sam traili speljani, tam bi lahko človek cele dneve hodil. Mi smo si zbrali v tistem tednu 3 destinacije, kamor smo lahko šli z Maksom, kombinacija rukzak pa Maks sam peš, a ne? In njemu je ogromen dogajal že, kaj je gledal rožice, pa je gledal vodo, pa je gledal ptičke, pa je poslušal ptičke. Nama je bilo pa tudi super. Nisva imela čisto benga manjkota zaradi tega, pa vemo, da bomo šli čez 5 let spet, pa čist druga izkušnja, ne? Ali pa ne vem, imamo tam blizu letališče, pa pač parkiraš avto 1 kilometer od letališča, se po makadamu sprehodeš, končna destinacija je letališče, letala, wow, a ne? Pač tečemo do tja. Itak pol se zavedam, da pač, ko otrok raste, ima skozi več samovolje in bo tudi rabo čist drugo motivacijo, ampak kdo bo bolj poznal otroka kot starš in točno ve, kako ga zmotivirati in kaj je tisto, kaj je tisto, kar pali, ne? Kaj je tisto, kar deluje. Točno to, ja. A ne? Sam pa, mislim, vpraš ga, poglej ga, kva bi, ja, se je samovolja, pa tudi hvala Bogu, da je samovolja, se je rab, a ne, se moraš to krepiti, ampak do take meje, da ne gre vse narobe, a ne.
Hočem reči, da ja, vse so štrudli po hribih, pa tako, ampak ne vem, jaz nimam ježčka otroka, jaz si ne predstavljam, da v njega štrudel, kdaj mu ti lahko, da ga bo tudi, no, ne vem. Ampak ga pa druge stvari, ne, pa vse so kravice, pa vse take stvari, vse Slovenija kot taka je toliko raznolika, da pozim hodeš na Primorsk, vmes hodeš v Prekmurje, polet hodeš v hribe se hladit, in imamo toliko enih stvari za raziskati in vsakem letu otrokovega življenja je vse drugače. A ne, on vse drugač vidi, pa si še zapomne kake stvari, pa je še pomemben, s kom greš. A ne. Tako, take malenkosti štejejo brnih, ki mi čist odmislimo, ampak njim pa predstavlja super doživetje. Kot si rekla, lahko se potem nekako tudi mi spustimo v njihov svet in doživimo v bistvu te stvari skozi njihove oči in je se skupaj zelo zabavno, tako kar se družine tiče. In se mogoče pa naslednjič odpravimo, kakšen izlet malo lažje. Tako. Če bi lahko svetovala, kam bi se lahko odpravili v naslednjih tednih, pa bi rekla recimo nekdo, ki ima mehkega otroka, pa mogoče že nekdo, ki ima tam, ne vem, starega 90 najstniške otroke, kam bi jih recimo poslala, kam bi jih peljala? To, kar sem glih omenila, Slovenija je toliko raznolika, da imamo skozi cel let priliko nekaj raziskovati. In ok, zdaj v dežju, pač namo hodili, zdaj v dežju bomo hodili v plezališče, ali pa bomo šli, ne vem, v neke igralnice, ok, pač ne vem, tudi mogoče smo šli kaj kopati, ampak takoj, ko se bo zdaj s koncem maja, ko se bo začele te popoldanske plohe, bo pa dopoldne ful lepo. In zjutraj se napokat, se odpraviti v Primorsk konc, konkretno, ne vem, kaj okrog Parancane, ne, kaj je bila bivša železnica, slapovi oziroma poti Glinščice, ne vem, tak en tak čudovit izlet. To bi so kar tak kraški svet, čist drugačka za nas, ki smo z Gorenjske, tu čist neki novega, tam se lahko voziš s kolesom, lahko greš peš, pa imaš še sladoled ob morju, pa imaš poti čist ob morju dejansko za kolo, a ne. Se pravi, bolj iskati, ne vem, jaz sem svoj čas, kaj sem počela, zjutraj sem sam odprla videokamere po mestih, po Sloveniji in sem pač videla, ok, kje je bil približen vreme in siguren gremo lahko tja nekam nekaj početi, ne. Se pravi, ta primorsk konc je definitivno zdaj en tak obdobje, ki ga lahko raziščemo, pa je pa prevroče, a ne, pa je pa prevroče, pa tudi ne moreš po tistem soncu hoditi okrog, mislim, tudi nam se ne da, oziroma se je nevaren v končni fazi, ne. Takrat pa prešaltaš, pa greš pol bolj v hladnih, ne vem, ali v hribe, neke planine. Jaz priznam, da imam še vzhod za raziskati, tukaj si ti bolj domača in tam je definitivno še tudi ogromen enih stvari, ja, ki jih lahko v tej, bom rekla, umestni sezoni, kar res, ne vem, niso ne hribi, ne morje, najbolj raziskuješ, a ne. In koliko se domačini tudi tam trudijo, koliko je v bistvu, ne vem, jaz kdaj pogledam, kako vdajo, koliko je enih teh, ali tematskih poti, v Sloveniji imamo ogromen tega, res imamo veliko tega, ampak imamo še vedno toliko premalo promocije in pol, ker mi tega ne, do teh informacij ne pridemo, pridejo pa tujci. A ne, mi živimo le na Bledu in tam vidim, da tujci so kar upremljeni s temi informacijami, kako bo šel on z Bleda v Novo Gorico v parih urah za vlak, bo dal pa 3 evre skozi tist tunel. Koliko Slovencev to ve? Mislim, tisti zunga konca že, ampak večina pa ne, a ne. In ja, mogoče namen, ne vem, jaz sem res tak lokalen patriot, ampak namen tej Sloveniji malo tudi čas za raziskovati ali pa ok, mogoče imamo tudi mi, da predstavlja kaj, a ne? Ja, recimo, meni je tako zelo fascinantni konci so mi ob Kolpi, to sem jaz kar zaljubljena v tiste konce. Moram priznati, pa seveda moja ljuba Prekmurje. Pozabljamo v bistvu, da je tudi tam, ker niso hribi in tako naprej, je veliko poti, ker se lahko ali peleš s kolesom ali greš tudi peš, skozi gozdove. In mi imamo še zmeri v Sloveniji ogromno gozdov, kar ti tudi, recimo, ne sicer takrat, kaj je zunaj 40 stopin, ampak kar ti tudi v poletnih mesecih lahko omogoči recimo neko dokaj prijazno, teleso prijazen sprehod, bolj narediš to bolj dopoldne, potem se seveda malo skriješ, ampak gozdovi so neizmerno, v bistvu lep vir gibanja oziroma pač nekega raziskovanja in potem iščeš, ne vem, zanimive, ne vem, drevesa in dupla in ugotavljaš, ki se škrati skrivajo. Jaz se spomenem, ko smo bili otroci res še zelo mehni z eno mojo prijateljico, smo hodili tam pri nas, naše dolenskih koncih, do Lehnjakovih slapov recimo,
v Dolini Kostca in podobno, to je zelo blizu v bistvu našega doma. Mi dve sva vzeli sabo ta male, seveda otroci, ne, čokoladice v foliji in sva jih v bistvu skrile tako, da so otroci potem, jaz sem pa slišala, da so pa škrati tukaj bili, pa so nekaj postili za najne sinove, a ne, in so potem ona da to iskala in tam skozi čez tiste veje tam plezala in tako naprej. Prvo, kar prvo, začnite se proti klopom. Ja. Če ste pristaš tega, se tudi cepte. Drugo, kar drugo, seveda ne se sekirati, ali bo otrok strgo k trenerko. Ne. Imejte doma vedno popolnoma uničene oblačila, ki jih lahko imate gor, zma, ki jih imajo otroci lahko gor, zato da se ne sekirate, če so mokri, umazani in raztrgani. Pa seveda ne komplicirati. Meni se zdi, da vse skozi, kar zdaj mi dve govoriva, je, dajte ne preveč komplicirati, pa delati z tega neke blazne velike plane, kako bo to zdaj vse drugače in kako boste vi to zdaj vse peljali, ker boste po dveh takih poskusih, pa po možnosti še enem manjšem uporu znotraj družine obupali. Ampak dajte najdete najprej v svoji bližnji okolici kakšne stvari, ki jih lahko greste pogledati. Soboto, nedeljo, popoldne, kakorkoli zdaj sploh, kaj bojo daljši dnevi. Potem pa širite ta nabor, kam bi se še dalo iti, recimo na izvir Krke. To je meni res, moraš iti pogledati, če še nisi bila. Na Muljavi, to zdaj malo delam reklamo mojemu dolenskemu koncu, kjer trenutno pač prebivam. Pa sem seveda prek morje, grad na Goričkem, Bukovniško jezero, ne smete ga spregledati. Štajerski konc, bom zelo vesela, če nam kdo javi, kaj takega je še zavideti. Na Štajerskem koncu tudi kar nekaj gradov, otroci imajo zelo radi taka raziskovanja. Tako da vse te stvari se mi zdi, da potem nosijo v sebi to pustolovščino. In tudi sej, zdaj tako, kar razlagaš, meni se ta moj otrok zbuja zdaj, a veš, kaj vsak od nas nos tega otroka, jaz bi tudi rada to videla, a ne? Vse, meni se tudi ne zdi prav, da tega ne vem, ne poznam in glih toliko, ker si rab en discipline vzeti oziroma neke motivacije za neko gibanje, si tudi jaz v bistvu potrebujem za ta način, ker imam strašno rada zgodovino, imam strašno rada Slovenijo, rada razumem, in pa tudi rada razlagam pol, a ne? Sej, ok, tam malo star dve leta, ampak slej, ko prej mu pa treba tudi kaj povedati, pa bi rada vedla, kaj povedati, a ne? Hočem reči, da tudi na ta način, na ta način se toliko drugače spočiješ. Uh-huh. Čist drugače spočiješ, res se nahraneš, res si pol po takem vikendu, recimo, resetiran. Odrasli si velikokrat ne dovolimo, da nas prevzame radovednost. Vodijo nas skrbi, cilji, naloge, vse, kar nas učijo, da je pomembno upravljati, dosegati, presegati. A skozi otrokove oči lahko marsikaj ponovno doživimo na novo. Otroška radovednost, njihovo navdušenje nad majhnimi stvarmi, kot je recimo voda, ki teče iz skale, njihov pogled na svet, nas lahko napolnijo, spodbudijo, da se odpravljamo po stolovščinam naproti. Obenem pa je, pravi Urška, pomembno, da sledimo svojim željam, tistemu, kar nas kot družino veseli in navdušuje. Nedolg nazaj sem imela, v naši družini se načeloma ne hodi na morje, zato ker na morju nimamo kaj veliko za početi in potem, ok, zdaj imamo pa otroka, zdaj pa otrok mogel na morje, ne, zato ker bo pač tam imel, bo kamenčke zlago po gradove. Čaki, zakaj bo to, zakaj mora on to početi, ne? Zakaj, če pa mi res drugače živimo, če mi res radi hodimo okrog, vse mu bomo tudi to, ta del namenili, pa se ima še stare starše, s komer gre lahko tam potičke delati, ne? Ampak če vidim, da okay, to so neki okviri, kaj naj bi otrok počel, pa kaj vsi otroci počnejo, naš gre pa s takim veselam, z rukzakom, ne vem, po Madejri, po hribih ali pa po mestu se sprehajajo, a ne? Se pravi, ogromno tudi enih stvari, ki jih moramo mi pozabiti, kaj so neki okviri, kako smo mi tudi mogoče gor rastel, pa predstaviti on drug del, ne komplicirati, vzeti ga zraven. Jaz vidim, da naš mu je to najboljš, sam da je zraven, a ne? In v bistvu, ja, tukaj se pojaš še ta dela, ne, kako pač za otroka poskrbiti. On ne smije biti žejen, lačen, sončno kremo mora biti namazan, ne smije predolg sedeti v tistem rukzaku, mora biti razmigan, ampak načeloma je pa lahko cel dan naokrog. Kjerkoli je, a ne? Nekaj take čisto osnovne eksistencialne kljukce moraš dati. Ostalo pa pač je vse stvar naše komplikacije v končni fazi, ne? Ja, res je. In ja, mogoče malo pozabiti, kako bi mogel otrok jeti na Krk, tam v zaliv sedeti, pa potičke delati, a ne, si tudi to moj, siguran moj fajn, če ga už tja dal, pa če si ti tak človek. Ampak če pa nisi, ali pa če želiš nekak malo drugač zapelati vse skup,
ni problema. Otrok nikoli ni omejitev. Mislim, da sva dobro zastavila tole. Namreč, zdaj bom povedala, kaj se skriva v naslednjih delih oziroma v naslednjih epizodah na ene nove sezone. Mi dve bova povabili v goste različne strokovnjake, športnike, psihologe, raziskovalce in podobne stvari in bova z njimi odkrivali, na kakšen način lahko kot družina zastavite neke, bom rekla, temelje za bolj zdrav način življenja, ker verjamem, da je prav vsem nam pomembno, da smo mi zdravi, da bomo dolgo še na tem svetu in prav vsem je pomembno, da so naši otroci zgojeni v način gledanja na ta svet, da se, ne vem, recimo gibajo, da znajo se zdravo prehranjevati, da spoštujejo ta svet, da spoštujejo drug drugega, da spoštujejo naravo. In tu se začne potem ta vrednota, ki bo ustvarjala boljši svet tudi v prihodnje in za vse naše zanamce in naslednje generacije. To je najna neka taka skrita, tiha želja. Kdo je naslednji gost najboljša skrivnost? Midve se pa oglasiva kar kmalo, a ne? Zelo kmalo. In se veseliva, da se tudi midve v bistvu še kaj novega naučiva. Obvezno. Pravzaprav je to najno osnovno vodilo. Da se bo midve nekaj naučila in s tem tudi v bistvu vam predala kakšno zanimivo informacijo in modrost. Točno to. Tako da mahava iz studija in se slišimo naslednjič. Adio. Adio. Ne zamudite novih epizod podcasta Ustvarimo boljši svet. Naročite se na Appleovi ali Googleovi platformi za podcaste, pa tudi na Spotifyju in Deezerju.